Namestnica generalnega sekretarja Združenih narodov Amina Mohamed je nedavno obiskala Port Sudan, da bi se srečala z najvišjimi sudanskimi uradniki in okrepila humanitarna prizadevanja v državi. Sudan že od aprila lani pretresajo spopadi med vojsko in paravojaškimi silami, zaradi česar se je velik delež prebivalstva znašel v stiski. Želimo ponovno pritegniti mednarodno skupnost. Želimo, da bi ta prepoznala krizo v Sudanu, ki je ogromna. Trpi veliko ljudi, zato potrebujemo veliko podpore za izpolnitev zavez, ki so bile dane v humanitarne namene, vendar še čakajo na uresničitev. To je nekaj nujnega. Bliža se kriza zaradi lakote. Tam, kjer prihaja do zdravstvenih kriz, nimamo zdravstvene opreme. Torej še pomembneje je, da ne pozabimo na trpljenje ljudi. Zato, da bi dostava pomoči potekala čim bolj nemoteno, so pomembni tudi pogovori z obema sprtima stranema. Sudanska vlada je izrazila pomisleke, da bi paravojaške sile lahko skušale prevzeti nadzor nad razdeljevanjem humanitarne pomoči in jo uporabile za krepitev nadzora nad prebivalstvom na območjih, ki so trenutno pod njenim nadzorom. Razpravljali smo o tem, kako se izogniti zaustavitvi pomoči, ki je trenutno na voljo. Vzporedno želimo obravnavati upravičene pomisleke vlade in uvesti postopke, ki bi zagotovili, da ta pomoč pride do ljudi tam, kamor je bila namenjena. Predstavnica Združenih narodov je Sudan obiskala kmalu po odprtju mejnega prehoda Adre na meji s Čadom. Slednjega je prečkalo že več tovornjakov s paketi pomoči, ki so namenjeni prebivalcem regije Darfur, kjer je več kot 5 milijonov ljudi notranje razseljenih. Samo v kampu Zamzar, okoli 15 kilometrov južno od mesta El Fasher, živi približno 500 000 ljudi, ki jim trenutno grozi lakota. Odprtje teh meja moramo uskladiti s pomočjo, ki prihaja, to pa pomeni vire. Potrebujemo vire in to takoj, da se bomo lahko soočili s trenutno situacijo. Kot sem že dejala, kar se tiče tega, da bi pomoč prišla tja, kjer jo potrebujemo, obstaja veliko izzivov. Prav tako bi bilo od mene malomarno, če ne bi povedala, da moramo upoštevati tudi begunce in krize v Čadu. V Čadu je veliko beguncev, zato gledamo tudi na to. Združeni narodi ocenjujejo, da humanitarno pomoč v Sudanu potrebuje več kot 20 milijonov ljudi, kar je skoraj polovica prebivalstva.